Med poletnim časom očitno nekateri nimajo prav dosti dela oziroma ne vedo, kaj ne počnejo s svojim prostim časom. Tako so se mladi vandali očitno znesli nad kipom patra Stanislava Škrabca. Vandalizem nikakor ne sodi v grad in v kulturni park. Kakor smo lahko se prepričali na lastne oči, pa so nastalo situacijo že poskušali očistiti. Vsekakor upamo, da je to upozorilo za vse, ki imajo preveč časa, naj ga raje koristneje porabijo in naj se zavedajo, da je park kulturnikov tisto, kar gradi našo zgodovino, kar gradi našo identiteto in da je to potrebno spoštovati.